Spoštovane Slovenke in Slovenci, prav prisrčno pozdravljeni. V teh dneh bomo veliko razmišljali, slišali in govorili o naši ljubi Sloveniji. Praznujemo 25. rojstni dan. Kako različnih misli smo, kaj vse v teh dneh razmišljamo, kaj roji v naših glavah. Pred nekaj dnevi sem slišal od prijatelja, ki je dejal tole. Naj jokam, naj preklinjam, naj molim ob tej obletnici. Morda so vsa vprašanja tudi nam namenjena. Želimo si, da bi to obletnico naše samostojne Slovenije lepo preživeli. Kaj pomeni lepo? Da gledamo v prihodnost z pozitivno lučjo. Da gledamo v prihodnost z upanjem, veseljem. Saj vemo, da je vsaka pot, ki jo prehodi, tako človek, človeško bitje, človeštvo, država, vedno najdemo na teh naših poteh različne trenutke, takšne in drugačne. Bojim se v teh dneh, da bi postal zagrenjen, ko razmišljam o naši državi. Vendar me razveseljujejo mnoge stvari. Ko se vozim po Sloveniji, ko opazujem to čudovito naravo, kaj vse nam je Bog dal, da imamo raj pod Triglavom, da imamo tako lepe reke, da imamo toliko gozdov, pogledamo okrog sebe nešteti cvetovi, tako lepe doline, obdelana polja in še mnoge druge stvari. In potem sam sebi rečem, kako to, da se ljubi Slovenci tega ne razveselimo. In kaj pride v mojo misel, grenkoba? Ni tako, kot bi moralo biti. Poglej, kakšne politike imamo. Poglej, kakšno državo imamo. In potem se zapletem v začarani krog kritike. Kot se mi v vsakodnevnem življenju srečujemo na cestah in ulicah, se pozdravljamo in potem zapademo v tisti začarani krog kritike in napadov na našo ljubo državo. Vemo, da marsikaj ni dobro. Vemo, da bi lahko bilo drugače. Zame je prvi in osnovni izziv to, ali se vsi potrudimo, da bi bilo drugače. Godrnjam pri sebi, godrnjam sosedom in tukaj vse ostane. Vemo, da je v svetu, ne samo v svetu, tudi v naši ljubi Sloveniji veliko laži, revščine. Si je kdo predstavljal besedo korupcija pred 25 leti? Laž, neresnice, nepravičnost. Vedno več imamo ubogih, revnih med nami. Toliko nezaposlenih in toliko mladih ljudi beži čez meje, namesto da bi svoje darove delili v tej naši lepi Sloveniji. Vse to so izzivi, vse to so rane, so bolečine, so stiske. In potem razmišljamo še to. Tako majhen narod, pa toliko strank, pa nič posebnega niso te stranke. Samo da je večji nemir. Namesto, da bi bila v nas ena sama želja človeku dati srečo, jutri po jutrišnjem. Mlademu rodu hiše, družine, stanovanja, službo. To in še marsikaj. Res je nevarnost, dragi moji, da se zapletemo v nered negativnega, nered in katastrofo korupcije. Je nevarnost, da se zapletemo v črnogledništvo. Tega je dovolj. Morda bo za nas največji izziv, pa največja vzpodbuda, pa največji klic, ko vstopamo v obdobje, ko vstopamo v naše, lahko rečemo, prebojenje, kajti vsaka obletnica mora biti prebojenje. Naš izziv je to, ali res vse to, kar imamo v sebi, koristimo, ali to delimo, ali naredimo iz tega največ. Še vedno sem prepričan, da smo Slovenci brihtni, pametni, dobri ljudje. Absolutno smo. In imamo veliko talentov in darov, ampak vse to je neizkoriščeno. Še vedno čepimo. In smo prehitro zadovoljni, saj ne moremo drugače, saj ne gre. A veste, saj se nič ne da. To je znak naše nesamozavesti, netrdnosti. Ne znamo se opreti, pa vsi vidimo in slišimo laži. Pa nihče noče kričati o resnici. Vemo in se bojimo, kakšna bo naša mladina. Kje so vrednote? Včeraj smo živeli iz vrednot. Še to, kar je bilo krščanskega dobrega, smo poteptali, niti nismo vedli hinduizma, budizma ali islamizma, ampak bežimo, iščemo pa še vedno.
Hvala Bogu, da še iščemo, pa še bomo iskali. O, da bi rasti iz naših korenin. To si tudi zaželimo v tej naši prihodnosti. Glejmo v prihodnost in moramo reči tudi to, kakršnekoli so bile naše korenine. Pa naše korenine potrebuje še veliko ozdravljenja, veliko ljubezni, veliko potrpežljivega odpuščanja. Ne glede, kdo je kdo, vsi potrebujemo vedno novega ozdravljanja. In se mi zdi, da smo res tudi v tem obdobju naše mlade države ugotovili, da potrebujemo notranje duhovno očiščenje. Vsak pri sebi in potem kot ena velika, majhna mlada država. To je to. To je korak za prihodnost. In tukaj se ne smemo ustaviti. Tukaj moramo izbrati ves pogum. Meni se zdi včasih škoda, da se dobrota in lepota in mnogi darovi, ki jih imamo mi v nas samih, da se to zanemarja. Da ne dobiva pravi odziv, kot sem prej omenil, mladina odhaja v tujino. Talenti, Slovenci, ki imajo sposobnosti darove, jih delijo s tujim svetom. Tudi tam so potrebni gotovo. Se je prav, da tudi Slovenijo prikažejo v tujini. Ampak poskušajmo graditi naš svet, našo domovino, z darovi, ki jih imamo. Pravzaprav gledam to našo obletnico kot obletnico, ki naj nas strese. Strese in pretrese, spraša našo vest, tako nas, ki smo opazovalci, pa na nek način poskušamo tudi sodelovati v politiki, pa se nam zdi, da je še velik prepad med nami in tistimi, ki ustvarjajo našo politiko, naše vrednote, ampak ni res, ne verjamem temu. Jaz začnem njem ustvarjati vrednote v mojem svetu. Tam, kjer je v meni dobro, moram delati, da bo še boljše. Tam, kjer je v meni resnica, naj bo še naprej resnica. Kjer je pa laž, pa moram samo v sebi tudi priznati, da sem lažnivec in še marsikaj. Kjer imam željo, da bom kradel, se moram hitro ustaviti. In še mnogi drugi izzivi so v teh dneh, ampak bodimo zazrti na lepo, čudovito, zeleno Slovenijo. Kadarkoli sem slabe volje, kadarkoli me razžalosti marsikaj in ko poslušamo v naših medijih tolike različne zgodbe, takrat si najbolj zaželim, o ljuba mati narava, o ljubi Bog, povejta mi kaj lepega. In se ozrem po slovenskih planinah, se ozrem po naših cvetovih, po polih, pa rečem, poglej, koliko dobrih ljudi tukaj živi. Dragi dobri ljudje, gremo naprej. Gremo naprej z veliko ljubeznijo do domovine. Morda nam še manjka ljubezni do sebe. Veste, kaj ljubezen do domovine mora od nekod priti. Pa ne sme ostati ta ljubezen samo v ljubezni do nas. Imejmo radi sebe v tem smislu, da smo samozavestni, trdni, močni in da gradimo sebe v boljšo osebnost. Tudi naša država bo vedno lepša in boljša, če bomo delali na sebi. Zaupajmo pa v to, da imamo veliko duha v svetu in okrog sebe, da imamo svoje prijatelje, da imamo dobre skupnosti, dobre družine. Imamo pa tudi Boga. Ne pozabimo. Naša Slovenija je morda pozabila na Boga. Bog jo gleda, Bog jo opazuje. O, Bog daje še naprej veliko znamenj, o, da bi jih videli, da smo dober narod. Lepo, prisrčno praznovanje 25. obletnice naše mlade domovine.